Če nimaš veliko denarja za začetek, bi priporočal spletni posel, ki se imenuje dropshipping. Zakaj? Ker dropshipping ti omogoča, da začneš brez zaloge. Torej, z minimalnim denarjem si lahko v bistvu samo posrednik pri prodaji in zelo dobro zaslužiš. Govorimo o zaslužkih, ki so lahko večje tudi od 100 tisoč evrov na mesec. In samo, da si posrednik pri prodaji, poskrbi za oglaševanje, enostavno naredi spletno trgovino, tako da dropshipping je res zanimiv spletni posel.